Na, se sekira, da jo drugi gleda, ampak se sekira, da je ona debela in mi zameri, če ne gremo danes na pico. Skopirajte to logiko. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Evo, lete, prvo kot prvo. Se že ureja video posnetek, se že nalaga, to, kaj zdaj gledate, je en dan za nazaj. Lejte ga, lejte ga, fateka. Kam bomo zdaj šli? Zdaj gremo, zdaj se počasi odpravljamo v trgovino. Rabimo mlekeca, rabimo ogromno stvari, ker si nismo zravno toliko vzeli. Glih za tega, ker nismo spravili toliko stvari not v avto. Tako da hrano si bomo vse tu nabavili, nekaj smo nesli, ampak vsega ne. Kaj pa če nam fali in dalje bomo pa pol razmišljali, oziroma prišli bomo nazaj, pozaljtekovali. In šli na plažo, pač to si zdaj jaz predstavljam v glavi, kako bo to potekalo. Bomo pa videli, kako bo dejansko šlo, no, se bote videli zravno, bomo snemali skozi. Ija, jaz se že veselim. Gremo zdaj Konzuma. Oba dva. Falota, sta pa rajt. Gremo Konzuma. Trgovino. Nabaviti fosingo. Takle, kaj bomo vzeli za pitelj? Bomo zamali, ja? Nekaj smo že notri dali. Ne boš pil? Ja. Boš. Nekaj sokece bomo nabavili, tako da bomo... kako kakole je, ti bi rad kakolo pil, jel? Jel? Mami, bomo vzeli, jel? A ti je o najboljšo pijačo? Korona! Pa še paštete, namaze, vse kaj češ. Ja, pa ne pozabiti, kikifamily.shop, vzemi si svojo maskico, tako da ko boš šel po trgovinah, takle boš fleksal z kikijom. Jel ne? Ti si pa tak mali, da ne rabiš maskice. Ko gledaš roko. Takle, nabavili smo vse potrebno, kaj smo pač rabili, ne? Koliko je to bilo? Ni tako drago, kot v Sloveniji, se mi zdi, da. Tudi Konzum. V Sloveniji je sigurno draže, tako da ja. Ja, o, to moš gledalcem pokazati, kaj si dobil. Traktorčka, kaj si ja, nor. Jel? Da sem še lahko igral. Kot da že nismo vzeli cel kufer samih igrač. Ludiki, če nismo dobili korone pred Murjem pa na Muri, smo si jo pa sami kupili. Zdaj je vrečok, like za tudi video. Mi smo zdaj uploadali video, torej včeraj, če zdaj gledaš tudi video, ob povdne sem naložil video. Zdaj že novega snemamo, smo se tule nazatrkovali, zdaj levo desno malo malo šel spat. Liam, ne vem kaj še dela po konci. O, pištola. Malo kukice tule še jemo, tako malo. Zdaj bo verjetno kosilo, pa gremo kaj na plažo, bomo tako naredili. Malo bolj, da bomo se najedli, da bojo bušeki polni, pa bomo šli gredali na plažo, pa bomo kar... Jo, ko govoriš pa ješ nivri, šli na plažo z polnimi bušekami, pa bomo lahko plavali del cajta, ne samo kako uro, dve. Pa smo spet na plaži, lejte ludiki. Par ludi je, dva sta nadri vodi. Ta je vse na celi plaži. Kaj si ti, Janor? Pondelki so težki za nas. Gremo se mi kopati lepo, pa bomo uživali naprej. Kaj pa, Lukas, ti mali kralj? Kak si? Ja? Imaš šotor za sebe, dobesedno šotor ima za sebe, mami si videla, ti to? Dobesedno šotor ima za sebe. Sanja! Sanja! Mami, sam drugač. Mami, Sanja. Liam je začel mamico klicati Sanja, zato je, ker se Ati vedno po hiši dera, Sanja, ki si? Sanja! Pa se je Liam nalezo. Tak ja, mami, sleči se, strip down. Ne. 18+. Ne bom. Kaj mišliš, bo mami zaplavala? Ha? Je mami strah vode? Ni strah? Ajde, mami, vrži se vodo, zaplavaj. Dere se ne morem. More, ooo, pa more. Poglejte, da je šla. Kar zginila je v vodo. Kak plava. Ko račka na vodi. Ko račka za svincom, prevezena je na nogi. Račka, Liam, noge. A ja, Liam tudi, ja, tako račka. Kaj je mrzla vodica? Kaj je mrzla vodica? Kaj je mrzla vodica? Jo, malo je zažeblo. Korenjake, če še v vodo, ne? Lej, ki sem plavam v vodici. Ja, Madonna. Lej, kapico imaš, ko neki reper si gor. Ja. Zdaj pa odplavaj v neznano. Z mamico, ne? Pa mačičala zravno, pa bomo gledala mamico pa Lukasa, ha? Bomo mačičala. Kaj čiča zravno tu? Ati. Jo? Tak, s traktorom, brum. Ja. Ti, Pantek, si se namučo? Lukas, si se namučo zdaj v vodici? Že se namučo. Oj, sonček,
Se nam mučo not vodici smo ga vsi namatrali, ko je mogo iti zaplavati en krok. Ja, Lukas. Kak se počutiš? Pridi, se vrej počutiš? Ja. Ja, te bomo šli pa še enkrat, ne? Hitro poli mamico, hitro idi politi mamico. Hitro poli mamico, hitro daj. Daj, poli. Tak, ja, še daj. Še daj, ne bežit. Kaki heroj si, kaki vojak zapušti bojišče, ko streljajo na ze. Tak, še. Ne, fall back, too much firepower. Beži. They're trying to bomb you. Ja, se taki hudi kit, ko je tale nasedal tule, te lahko zbombandira s tisto vodo. Tak, še. Oh, streljali so nazaj, fall back. Skopali smo se, nauživali smo se na pune hamre, tak da zdaj se pa malo odpočijemo, stuširamo in malo bomo nekaj pojedli, tak da bo bušeki polni, pa pa večer šibamo v mestece. Bomo videli, kaj nas čaka tam, kake dogodivščine, kake ladje, tako je Liam rekel. In ja, bomo šli, Liam že guma čaka. Gremo hitro papca, pa pa koma čakamo, da gremo v mesto. Potrebuščko. Ljudiki, kaj vete, kam je Sančo rekla, ne? Ne ves, nema Petrobuščko. Glih, kam je rekla, da je tak škoda, da je tak debela, pa tak se sekira, da je debela, ampak na se sekira, da je drugi gleda, ampak se sekira, da je ona debela in mi zameri, če ne gremo danes na pizzo. Skapirajte toto logiko, ker Kiki jo ne more. Pač, meni se lušta pice, ker tu na Pagu imajo najboljše pice. Bomo šli na najboljšo pico. Ja. Potem se bo pa sekirala še 14 dni za tem, zakaj tisto pico pojedla, pa zakaj je debela. Oziroma, zakaj je tisto pico pojedla, se nam sekirala, ker bi rekla, da je dobra bila, samo zakaj je ona debela. Answer! Sem slišala. Gremo na pico, pa na dva taka dobra pira. Sve smo da dopusti. Gremo na pico. A do nas smo pa prišli v mestece. Lete to. Se ne vem, kaj je večje. Sanja ali ladja? Mučita tega ne čuje. Ker se tak sekira za njeno težo. Ježi, sem pogledala. Hecam se. Jo, Liam je cel navdušen nad totimi velikimi ladjami. Tak da zdaj je končno eno srečo. Kaj pa Lukas dela? Lukas je pa zapančkal, ne? Njega pa ni več med živimi, je šel kar v pančevo deželo. Kaj pa se Sanča rekla? Kaj si večja, ti ali ladja? Sanja, definitivno. Ne. Gremo tekmovat. On skujšala. Da je vsednega poletja. Ojoj, tota Sanja se tako sekira za to. Kaj? Kaj ste jaz lani jedla pikantno? Pikantno si jedla, ja. Sma hecala, da ste pikantno. Točno tako. One punce so tudi pikantne. Holy shit. Okej, naredi. Kake pice smo dobili, le to mami. Mami ima pa pikantno. Gremo na tudi pikante. Kaj pa Liam? Liam pa Atjeva pizza papa, ne? Ja. Pa preko je mami polila sokeca, smo mu naročili kar novega, ne? Mami časti, ne? Zato pa smo novega naročili. Njami. Najboljše pice v mestu, dejansko. Ludeki, zdaj smo mi to vse zbasali v želočke. Vedete, kaj se je naredilo? Plačala smo dva soka, spil ga je pa pol. Točno tak, dva soka smo plačala, spil ga je pa samo pol. Zaradi tega, ker prvič ga je Sanja polila, drugič ga je pa Liam zelo polil, tak da. Ni soka, dva smo plačala, spil si ga pa glih. Koliko si ga spil? Pol deci. Pol deci, jel? Taki bi da. Ja. Tal smo pa štajeci, ko prijemo na Murje. O, čak. Ajde, štajerka. Ajde. Gremo zdaj na sprehod nazaj proti, ne vem, pač gremo se še malo sprehajati. Pokaži, kak letiš. Še. Liam, leti. Kak zna letet. Mami, leti za njim. Nazaj smo prišli, nazaj iz plaže. Se ni bila plaža, ampak bili smo ob morji, jedli smo ob morji, uživali smo na polno, bušeki so polni, edino lijemo soke, če bi malo polit. Tako da, ljudeki, hvala, da ste gledali današnji vlog, lajkajte, komentirajte in če še nisi naročen, subscribe-aj zdaj, naroči se, tu nekaj knofek spodaj, naroči se, vidimo se kar kmalo, to bo jutri, pojutrišnjem, ajde, vidimo se, ljudeki, radimo s vamo, čau!
This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,